Prva tekma 19. kroga prve lige je potekala v Novi Gorici, kjer je domača ekipa pričakala vodilne Domžale. V primeru točke bi gosti že postali prvaki jeseni, tokrat pa se je tekma pričela dokaj nervozno. 12. minuta Zec je dobil rumeni karton zaradi prekrška nad Džuzdanovićem. Rumeni karton je pokazal Roberto Ponis, domači navijači pa so zahtevali celo izključitev. Potem pa že 14. minuta in fantastičen gol Uroša Koruna. Nič proti ena za Domžale, zadetek je bil to Koruna v sam desni zgornji kot vratarja Semčiča, ki je bil tokrat popolnoma nemočen in prava mojstrovina domžalskega branilca. 22. minuta, nova akcija gostov, ki so bili podjetnejši na začetku, priložnost za Joshua Parkerja, poskus daleč, a vratar Simčič je bil tokrat dovolj zanesljiv. Potem pa akcija za Vuka, ki je izgubil žogo, brez prekrška, dolga žoga naprej, Majcen si je sprejel žogo, po mnenju Domžalčanov z rokom, ampak akcija se je nadaljevala, sledil je predložek pred vrata, Vidmar pa je izgubil žogo in Majcen je bil najspretnejši pred vrati, 1-1 v Novogoriškem športnem parku, še peti gol Majcena v letošnji sezoni, ki je bil najspretnejši pred vrati Domžal. Do konca prvega polčasa še strel Sandi Arčuna, ki je poskušal daleč, tokrat ni bil najbolj nevaren. In potem še nova akcija Goričanov po prostem strelu žoga pod živim zidom, malenkost mimo desne vratnice Vidmarja. Potem je Parker trčil z Joganom, ki je obležal, nastala gneča in nekaj prerivanja, glavni sodnik pa je opomnil Majcna pri domačih in Parkerja pri gostujoči ekipi. Oba nogometaša je tokrat kaznoval z rumenim kartonom, Parker pa med drugim ne bo igral v zadnjem krogu jeseni, ko bo domžalska ekipa doma pričakala v derbiju nogometaše Celja. Drugi polčas izjemna žoga Morela proti Parkerju, hiter protinapad in zadetek Parkerja za 2-1. Joshua Parker je bil hitrejši od novogoriške obrambe in takole premagal še Simčiča, njegov tretji gol v letošnji sezoni in skupno 14. v prvi ligi. Do konca tekme ni bilo pravih priložnosti, tole je predložek Pasqualinija, ki je skoraj končal v vratih, ampak Vidmar je bil pazljiv, potem pa še Eleke z glavo preko gola in to je bila še zadnja akcija tekme. Na koncu Gorica Domžale 1-2, še vedno Gorica v spodnjem delu, Domžalčani pa so s tole zmago uradno prvaki jeseni. Glede na potek dogodku bi se zaslužili več, vsaj točko. Fantom nima kaj očitati, pristop je bil pravi, tudi kvalitetno mislim, da smo igrali precej dobro, ampak Domžale so dosegle pač dva zadetka, mi enega in lahko Domžalam čestitam na zmagi. Smo vedeli, da je nov elan prisoten v Gorici, hkrati smo mi izhodišče imeli malce slabšo iz Stožic proti Olimpiji. Problem je tudi tem, ker ta tekma je marsičem odločala, sploh za nas in so nekako normalno, da so take tekme trde, čvrste, po nekih momentih tudi grobe, ampak mi smo po marsičem danes vrnili na staro pot, veliko principov izpoštovali, kar se tiče tekmovalnosti in zmagovalne miselnosti in to nam je spet preneslo neke izredno pomembne točke, sem pred tekmo v garderobi Fantom rekel, danas iz Gorice moramo se vračati domov zmago.